No, kongres stranke je potekal po predvidljivo, to se pravi po predvidljivem scenariju, ni bilo presenečen. Mogoče je javnost nekoliko presenetila skromnost razprave, vendar moramo opozoriti, da smo o vseh dokumentih razpravljali že na konferencah občinskih odborov, skratka v javni razpravi so bili dokumenti, resolucije, kakor tudi sprememo programa in statuta že več kot mesec, pred tem praktično dva meseca. Ja, zaradi tega, ker večina meni, da vodi stranko dobro. In ko se bi pojavila alternativa, je seveda tudi to alternativo potrebno oceniti, ali ponuja drugačno oziroma ustreznejšo pot. Ta trenutek te alternative ni. Jaz mislim, da tudi v tem trenutku ni potrebna. Gotovo, lejte, jaz sem njegov relativno tesen sodelavc že več kot desetletje. Delava skupaj na najodgovornejših mestih. Nikoli nisem pri sebi zadržal svojega mnenja in pogosto, kadar sem ga povedal, je bilo upoštevano. Niti približno ne, ampak lejte, to je že po statistiki logično, da je tak rezultat na nek način lahko rečem tudi pričakovan. Veste, tudi o najbolj prepričljivih stališčih se najde kdo, ki je proti in spoštujem to mnenje in tudi njihovo stališče. Jaz verjamem, da način oziroma tudi učinki zadnjih očitkov predsedniku puščajo sledi tudi pri naših članih. Glejte, to je normalno. Zato me takšno število prej preseneča, da je tok mal, kot pa bi pričakoval večje število. No, jaz jo ocenjujem, da se premijerka seveda trudi, vendar se mi zdi, da je ekipa in tudi njena kapaciteta glede na dimenzijo problemov prešibka. Ja, želi predvsem bolj z všečnimi ukrepi, kot pa z nepopularnimi, vendar strukturno pravilnejšimi ukrepi uravnotežiti javne finance. Ne? Ja, dokler se bo lahko zadolževala, bo funkcionirala. Bojim pa se, da s takimi neprepričljivimi ukrepi bo tega denarja sposojenega hitro zmanjkalo. Tako da ji ne napovedujem povsem dolgega, ne do konca mandata, no, prej. Od takrat, ko se je oglasil Andrej Štajerske, nič več. Hvala lepa.